Kako bi radi, da se vas ljudje spominjajo? Aleksander tukaj. Današnje coaching vprašanje je vprašanje pogleda iz prihodnosti na današnji trenutek, na današnji dan. Danes ste v stiku z različnimi ljudmi, z vašimi domačimi, s prijatelji, sodelavci. In bolj, ko ste v stiku s temi ljudmi, bolj bi rad, da ozavestite, kako poteka to srečanje z njimi, kako izmenjujete energijo, kako se teh ljudi dotikate, v kakšnem čustvenem stanju ste takrat, ko ste obdani z različnimi ljudmi. In ko boste iz prihodnosti pogledali na današnji dan, bi rad, da se vprašate, a se ti ljudje, s katerimi se danes srečujem, dobijo pozitivno energijo ali pa pridobijo nekaj optimizma, zaupanja v stiku z mano, ali jemljem energijo. Kako se me bojo ljudje spominjali? Se me bojo spominjali, da sem bila luč v njihovem temnem življenju, ali se me bojo spominjali, da sem še tisto malo svetobe ugasnila, pa ugasnil. Kako bi radi, da se vas ljudje spominjajo? In bolj, ko bi radi, da se vas ljudje spominjajo kot pozitivne, nasmejane, optimistične ljudi, ljudi, ki so vedno jih napolni z energijo, bolj bi radi, da vse to najprej date sebi. Ne morete dati drugim nečesa, kar sami nimate v sebi. Zato napolnite vaše življenje, vaše misli, vaš notranji svet z vsem tistim, po čemer bi radi, da se vas drugi ljudje spominjajo. Če je bilo to coaching vprašanje koristno, prosim, kliknite na like, delite, komentirajte in pomagajte mi pomagati večjemu številu ljudi. Čas za všečkanje, čas za delitev je zdaj. Hvala, ker ste. Delite, komentirajte, všečkajte. In naredite vse, da se vas bojo ljudje spominjali kot pozitivne, nasmejane, velikodušne, zabavne, iskrene, iskrive, igrive sogovornike ljudi in da bodo, kadarkoli bojo pomisleni na vas, bojo pomisleni na sonce, na ljubezen, srečo, mir, veselje. Spremenite sebe in spremenili boste to, kako vas drugi vidijo. Sedaj je čas. Klikajte na like, delite, komentirajte.